Odprto Združeno prvenstvo Slovenije v plavanju so svojimi uspehi zaznamovale mlade tekmovalke Plavalne akademije Kurent. Po uspešnem nastopu na državnem prvenstvu smo jih obiskali na treningu v Termah Ptuj. 338 plavalk in plavalcev iz 24 slovenskih klubov se je potegovalo za naslove državnih prvakov v plavanju. V Kranju so se v kadetski kategoriji z naslovi državnih prvakinj izredno izkazale Ema Krevs, Lina Malterič in Zala Mojsidovič-Mesnarič. Vse tri nastopajo za plavalno akademijo Kurent, ki je skupno na prvenstvu osvojila kar 17 medalj. To je v bistvu ena zgodba, ki 10 let ustvarjamo in moram reči, da sem ful vesel, da se ravno v te 10 leti zgodilo, ko postaja en menik. Dve punci nam odhajata zaradi pač mogoče slabših pogojev dela na bazenu, tako da to je res en uspeh, ki ga slovensko plavanje si je zapisalo, na koncu koncu ptujsko plavanje, takega uspeha na Ptuju še ni bilo. Praktično smo druga ekipa v Sloveniji, ki osvajamo vse, od absolutnih medalj do kadetskih zmag. Na koncu bom rekel, daljinsko plavanje, imamo državno prvakinjo, ki je na Ptuju še nikoli ni bilo, absolutne prvakinje, tako da vrhunsko, res nijem kaj reči. Plavalno akademijo Kurent je zastopalo 5 plavalk, ki so si vse priplavale individualne ali štafetne medalje. Jaz sem ful zadovoljna, da sem za zadnje državno prvenstvo osvojila toliko medalj. Zadovoljna sem tudi vsemi rezultati, tako da mislim, da je to en super zaključek za 10 let v Kurentu. Pomeni mi zelo dosti, ker sem si že od vedno želela, da bi dobila toliko medalj na državnem prvenstvu ali pa sploh na kaki tekmi. In sem se tudi zelo ponosna na večino od odplavanih rezultatov, ki sem jih odplavala, na nekaj pa tudi ne. Rekla bi, da mi pač medalje ful veliko pomenijo, še posebej na 50 hrbet, ker sem bila prvič državna prvakinja. Za medalje pri štafetah pa sem tudi zelo ponosna, saj so se moje soplavalke za njih tudi zelo potrudile. Meni te medalje zelo pomenijo zaradi tega, ker se mi zdi, da kot ekipa zelo dobro sodelujemo, posebej v štafeti, in sem zelo vesela, da smo prišli do teh rezultatov in teh medalj. Na 50 metrov hrbtno se je s prvim mestom izkazala Ema Krevs. Najprej pri uvrstitvi v finala sem si izboljšala za par stotink, pol pri A-finalu pa sem si tudi izboljšala svoj osebni rekord na 31.49. Za slovo od Kurenta je bila na 50 metrov prstno najboljša v Sloveniji Lina Malterič. Odplavala sem tudi svoj osebni rekord. Bila sem državna prvakinja po dolgo letih in tudi v absolutni konkurenci osvojila drugo mesto. Ob naslovu v daljinskem plavanju na 5000 metrov se je Zala Mojsilovič-Mesnarič najbolj izkazala zmago na 200 metrov delfin. Uživala sem med tem, ko sem plavala, pa bilo mi je zelo zabavno med tem, ko sem plavala. Prav uživanje v plavanju je mladim tekmovalkam prineslo velike uspehe. Gre za največje uspehe v 10-letnem delovanju plavalne akademije Kurent. Formula je tak, najprej rabiš bistvo dober material, potem rabiš trenerje, učitelje, ki so od plavalne šole navdušeni za delo z otroci. Na koncu rabiš otroke, ki so pripravljeni delati, starše, ki te podpirajo, pa javnost in skupnost, ki v bistvu sta ta ustavi.